in uživo prikazal tudi situacijo. Kar zadeva položaj slovenskega jezika v Videmski pokrajini, lahko tako, kar zadeva različice slovenskega jezika, ki se govorijo na celotnem območju Videmske pokrajine, kot tudi usode in življenja predstavnikov slovenske skupnosti na tem območju, lahko za vse rečemo, da so te zgodbe enostavljeno zelo, zelo različne. Sploh pa je drugačen položaj celotne slovenske manjšine v Videmski pokrajini, ki je dejansko svojo zakonsko zaščito, ki je bila prvič zakonsko omenjena komaj zakonom 482 iz leta 1999 o zaščiti zgodovinskih jezikovnih manjšin na ozemlju Republike Italije. In končno so bile potem njene pravice posebej opisane v zakonu 38 leta 2001 o celostni zaščiti Slovencev v Italiji. Morda res na kratko, preostale pogodbe mednarodne pa posebej položaj, ki so bile sprejete prej, kot lahko vidite na prosojnici, pa dejansko pravic te skupnosti niso posebej poimenovale in je bila njihova usoda v veliki meri prepuščena na eni strani slovenski oziroma takrat še matični slovenski skupnosti v takratni Republiki Jugoslaviji, predvsem pa sami manjšinski skupnosti, ki je ostala zaradi različnih zgodovinskih okoliščin na drugi strani meje. Kot lahko vidite na prosojnici, so spodaj zapisani štirje poudarki, ki jih je želel narediti tudi kolega Šetli, in sicer zavedanje o avtohtonosti, prisotnosti slovenske skupnosti na tem območju, ki pa je zgodovinsko zelo, zelo različna. Kulturno-politično je tukaj pot slovenskega jezika in njegovih uporabnikov šla svojo pot, zaznamovala jo je sama zgodovina, hkrati pa je bil tu tudi vpliv naravnih okoliščin. Dejstvo, ki se pač večkrat zamegli v osrednji Sloveniji, je, da gre tukaj za slovensko skupnost, ki je zaradi zgodovinskih okoliščin ostala zunaj meje, če temu tako rečemo, matične države. Druga pomembna razlikovalna lastnost, ki nas veliko bega, je diglosija oziroma skratka ta dvojnost, znanje samo narečne različice slovenskega jezika med lokalnim prebivalstvom kot nekega jezika zasebnega koda, kot jezika, ki je primeren za sporazumevanje znotraj skupnosti, znotraj družine in potem znanje visoke različice standardnega jezika, se pravi večinske skupnosti, to je znanje italijanskega jezika. Posledično pa seveda dejstvo, da govoriti narečno slovensko pravzaprav niti ne pomeni biti Slovenec, pač pa se čutiti pripadnika jezikovne skupnosti, ki živi na določenem območju. Mislim, da to, kar sem zdaj povedala, nekako zelo strnjeno povzame tudi kolega Šetli v svojem razmišljanju o letošnjem zborniku, ki pravi takole. Zarezijo, podobno velja deloma tudi za slovensko Benečijo oziroma Beneško Slovenijo, to je nadiške in terske doline v Videmski pokrajini v Italiji. Trd slovensko porabje na Mađarskem je značilna, gledano sociolingvistično, odsotnost oziroma omejena prisotnost slovenskega knjižnega standardnega jezika v javni rabi, zagovorce slovenščine pa v večini primerov stanje diglosije, to je dvojezičja, znotraj bilingvizma, to je dvojezičnosti, in sicer modelna rečna zvrst materinščine proti knjižna standardna zvrst večinskega jezika. Se pravi, slovensko narečje kot nizki register v zasebnem govornem položaju in italijanski knjižni jezik kot visoki register v javnem govornem položaju.
zaradi odsotnosti oziroma pomankljive prisotnosti slovenskega knjižnega jezika ter posledično tudi njegove združevalne in predstavniške vloge, govorci slovenščine na imenovanem območju niso mogli v popolni meri izoblikovati zavesti o pripadnosti neki nadpokrajinski, to je vseslovenski jezikovni skupnosti. Z obvladovanjem večinoma samo svojega narečja ostaje zato na stopni ozke slovenske pokrajinske pripadnosti, ki se ji pridružuje državljanska zavest italijanske države. Skratka, toliko nekaj uvodnih informacij, zdaj pa bi se sprehodili nekako od Kanalske doline, se pravi, ki si jo delita občini označeni številka 1 in 2, na najbolj severo, če temu rečem, severovzhodnem območju Republike Italije, kjer pač sobivajo slovenska, italijanska, nemška in furlanska jezikovna skupnost. Na to se bomo sprehodili pa še po Beneški Sloveniji in sicer kolega Janoš Ježovnik bo najprej predstavil Terske doline in slovenski jezik, položaj slovenskega jezika in slovenske skupnosti v Terskih dolinah, na to pa še kolegica Danila Zuljan, položaj slovenskega jezika in tamkajšnje skupnosti v Beneški Sloveniji. Na koncu bomo pa zadnji del naše sekcije namenili tudi slovenski besedi, ustvarjalnosti slovenske besede v Benečiji in sicer danes je z nami tudi gospa Bruna Baloh, ki je izdala pred kratkim svoje zadnje delo Lučice na oknah. Še pride. Aha. Skratka, začnimo torej s Kanalsko dolino, ki sem ji sama pač posvetila verjetno dobri dve desetletji svojega raziskovalnega življenja in obdobja. Me pa vedno znova nagovori s svojo raznolikostjo in pač spremembami, ki se v času in prostoru dogajajo, hkrati pa tudi s kompleksnostjo dejanske situacije, ki je posledica, kot že večkrat rečeno, določenih političnih, kulturnih okoliščin, pa tudi geografskega položaja, kar je lepo razvidno iz zgornje fotografije, kjer pač vidimo, je dobro označeno pravzaprav tudi razvodje celo med Sredozemskim in Črnim morjem, poleg tega pa mejitev na Avstrijo oziroma na Slovenijo, pri čemer lahko vidimo, da se srečujejo govori, slovenski govori Kanalske doline, pravzaprav s koroškim zivskim narečjem, s koroškimi zivskimi govori in s primorskimi narečnimi govori v obsoški dolini. Dolina je bila ves čas na prepihu. V časih Rimskega imperija je mimo tekla pomembna cestna povezava med Orlejem in Virunom. Danes se v dolini križajo cestne in železniške povezave med Benetkami, Trstom in Dunajem. V zadnjih dveh stoletjih je območje najbolj zaznamovala pripadnost deželi Koroški in deloma deželi Kranjski v okviru nekdanje Avstro-Ogrske oziroma Avstrijske države. Pozneje z letom 1918 pa s priključitvijo k Italiji. Druga pomembna ločnica oziroma pomembno je zaznamovalo to območje tudi cerkveno upravljanje in sicer Kanalska dolina je najprej sodila v okvir Oblejskega patriarhata, tja do srede 18. stoletja, poznaje pod Krško škofijo in Goriško nad škofijo, kratko obdobje vmes tudi pod Ljubljansko škofijo, zdaj pa pod Videnjsko škofijo. Čemu to poudarjam, če koga posebej zanima ljudska religioznost, se prav pri teh ljudskih religioznih obredih najde vrsta podobnosti z ljudskimi obredi na avstrijskem Koroškem, celo daleč v osrednji Sloveniji.
hiter pregled skozi čas. Prvotno, večinoma kmečko prebivalstvo Kanalske doline je bilo že od prvih naselitev od 6. stoletja dalje slovansko oziroma slovensko govoreče. Poznaje priseljenja zlasti trgovske, politične in upravne elite na naseljenem mestu oziroma nekaterih večjih zaselkih in trgih, kot so naprimer Trbiš, Naborjet, Tamlja in Ravel, so bile najprej nemško, poznaje pa tudi furlansko govoreče. V dolini je do leta 1919 prevladovala politična in ideološka opozicija, slovensko-nemško, med slovensko govorečim kmečkim prebivalstvom ter nemško govorečim meščanstvom, industrijskim delavstvom in političnimi elitami. Za dolinsko prebivalstvo so bile odločujočega pomena politične, demografske in jezikovno-politične spremembe po priključitvi k Italiji leta 19, ko je bilo v demografskem in političnem smislu dolinsko nemštvo skoraj izničeno, nemščina in slovenščina pa sta tudi kot posledica opcij vse do poznih 70-ih let pregnani iz javnosti. V večini javnih govornih položajev ves ta čas z izjemo cerkve se odtlej v glavnem uporablja italijanščina, ostali dolinski jeziki, slovenščina, nemščina in furlanščina, pa so vezani zlasti na zasebno prebivalstvo. V ta kontekst sodi tudi nekako zgodovina pouka slovenskega jezika skozi čas in sicer za razliko od Rezije in drugih delov Beneške Slovenije je v Kanalski dolini do nedavnega, pa tudi še vedno živo, znano razlikovanje med slovenskim knjižnim jezikom in domačim slovenskim narečjem. Kajti, kot lahko vidite tudi iz prosojnice, lahko pravzaprav od časov Marije Terezije dalje vidimo, da je bila vse do priključitve k kraljevini Italiji tudi slovenščina oziroma izobraževanje v slovenskem jeziku del siceršnje šolske obveznosti. Morda še tu dejstvo, da je bilo ob koncu 20. stoletja za starejše generacije slovensko govorečih domačinov večkrat navajen, je bil večkrat navajen in komentiran izrek. Po srcu smo Korošci, neke vrste staroavstrijci, govorimo po naše, to je slovensko narečje, živeti pa takrat še moramo v Italiji. In kot že rečeno, ker je bila slovenščina v dolinskih šolah navadno zgolj kot prehodni jezik, prisotna že od šolske reforme Marije Terezije, dalje do prihoda komisarja Mistrucija leta 21, pa pozneje šolske reforme, vmes so za ohranjanje in razvijanje slovenskega knjižnega jezika skrbeli tudi duhovniki in šolske sestre, je ostalo razmerje med knjižno in narečno slovenščino, torej še med govoriti po slovensko, proti govoriti po naše, po domače, še konec prejšnjega stoletja povsem ozaveščeno, da gre za dve različici istega jezika. To tako poudarjam, ker je to razlika med drugimi skupnostmi znotraj, od drugih skupnosti znotraj Kanalske doline. Morda še samo nekaj drobtinic o nadaljevanju pouka v slovenskem jeziku. Kot lahko vidite, v 50-ih letih 20. stoletja se iz šolskih klopi umaknil tudi pouk verouka v slovenskem jeziku, ki ga takrat prevzamejo v slovenskem jeziku le še šolske sestre. Potem pa se vmes po kar nekaj letih molka poučevanja slovenskega jezika leta 64 pojavijo prvi začetki danes še vedno trajajočih izbirnih tečajev slovenskega jezika, ki jih vodi Slovensko kulturno središče Planika.
od leta 1999 dalje pa do danes se v takšnih in drugačnih oblikah pojavlja tudi slovenščina v šolskih klopeh Kanalske doline, vendar pa, kot bomo poudarili še enkrat pozneje, ta pouk ni sistematiziran oziroma del siceršnje redne šolske obvezne ponudbe, kljub temu, da je bila zato izražena želja staršev. Na kratko nekaj o slovenskih govorih Kanalske doline. Kot že rečeno, slovenske govore Kanalske doline uvrščamo v skupino slovenskih koroških govorov in sicer v zilsko narečje koroške skupine. Podrobneje so bili sicer v drugi polovici prejšnjega stoletja, mislim, da v 70-ih letih, je Logar raziskal slovenske govore ukel. Posebej so se s tem govorom ukvarjali še na mladinskih raziskovalnih taborih. Žal pa pozneje neke aktualnejše jezikoslovne raziskave ukoški govor ni bil več deležen. Smo pa v zadnjih dveh desetletjih izdali tudi tri monografije, ki so posvečene najprej govoru oziroma hišnim imenom in zgolj nekam bolj obrobnim opisom govora, žarniškega govora s obsežnim seznamom tudi hišnih imen, slovenskih hišnih imen in potem pa še dve monografiji, ki sta posebej posvečeni govoru Ovčje vasi, to je prva monografija in mislim, da si jo tudi tule lahko pogledate, kjer gre za zelo natančne obdelave in opise slovenskega govora v Kanalski dolini. V Ovčji vasi monografija je dostopna tudi v italijanskem jeziku. Tu je pač nekaj odlomkov, lahko vidite najprej fonetični zapis, potem poknjižena različica v slovenskem jeziku in nato italijanska različica, zraven pa tudi abecedni seznam hišnih imen. Potem druga obsežnejša monografija, znanstvena monografija, pa je monografija Lipalja vas in njena slovenska govorica, ki je izšla lanskega leta, kjer gre pa zopet za večavtorsko monografijo, ki je rezultat večletnega skupinskega raziskovalnega dela. Imamo pa spet vključene nekako tri ključne jezikoslovce, ki so se v teh zadnjih letih ukvarjali z raziskovanjem slovenskih govorov Kanalske doline. Sklenemo predvsem lahko iz opravljenih raziskav, da sicer Logarjeva predpostavka, da je bila sicer Logarjeva predpostavka, da ukovški govor lahko predstavlja govorico vseh slovencev v Kanalski dolini ovržena, vendar pa natančen opis ukovškega govora in primerjalna študija dolinskih govorov zaenkrat še nista bila narejena. V tem kontekstu mislim, da je treba omeniti tudi slovarski prispevek o oblačilnem izrazju, mogoče to tudi monografija v živo, ki jo je pripravila kolegica Carmen Kendaješ, kjer je izbrano oblačilno izrazje v vseh dolinskih jezikih. Monografijo smo pravzaprav tako kot podobno kot obe dve drugi pripravljali skupaj v sodelovanju z dolinskim prebivalstvom, je pa tudi del mednarodne zbirke Zbor zbirk, kjer ima Kanalska dolina svojo posebno spletno stran Glasovi Kanalske doline. Zdaj pa zgolj za okus še primer govora, posnetka govora iz Kanalske doline in sicer s fonetično transkripcijo, zraven pa imate tudi zapis v knjižnem jeziku. Tehničnih težavah, v kratkem. Je bilo preizkušeno. Prej je bilo in delalo.
kadar vidim ta domače ruše, se spomnim mojščasnata starega očo mežarjuoča žanec. Jaz ga nisem pa znala. Vem ki, vedar sem bila mikna in vedar sem se zjutra umila, sem se ki lepo obrisala z domača antha, zato ki je bila rufasta. Mama me je zmerjala in pa na vrt, tvoja te tati jo rekla, tot froc še bil na včej pride antha. Anče sad mežnarja, jaz sem zrezala na kose ta strgene rjuše, z mašinjem fajn rok naredila in pa ti jih noče šnicati. Na to je tata rekel, vsak leta je oča sjal predno seme, da je bila preja zrela, ja je pažel, ja djal na zmaga za šit, z lapuča je ja trl, kada je šla kožadel, pole je ja predu, in pa na bevštvelu tkel. Rjuše je splehu na travnko, jih je zmočil in pa se šel tudi 8 dni, kada se so prišle prav bjele. Cel tot delo moraš ti šacati. Da sem se žalila oče res, me je švigar mater pokazala te stare vrči. In pa ki je odprla banča, sem hitro zagledala fajn bjele, zrunale, domače rjuše, špicene in pa z črnjelem, štikanem monogramem. Barala sem, ali jih je kda nucala, rekla me je, in kle, zato k se grob, sma se rufeste in pa ščipaja. Še tri pereča področja slovenskega jezika v Kanalski dolini. Prvo vprašanje je točka, ki zadeva slovenski jezik v javnosti. Pred in za posameznimi dolinskimi naselji nazad v dobrodošlico in v slovo pozdravijo sicer estetsko izdelane table z večjezičnimi napisi, ki slehernega obiskovalca Kanalske doline res opomnijo tudi na prisotnost slovenskega jezika v Kanalski dolini. Krajevni kažipoti, z izjemo občine Nagorje-Tolčja vas, so navadno v italijanščini. Le nekaj redkih kažipotov je tudi večjezičnih. To sicer nima fotografije, ampak tak je primer je naprimer tabla v križišču Obrabljskem jezeru. Obvestilne table v slovenščini so prej izjema kot pravilo. Nameščene so naprimer ob kolesarski poti ob Belotpeških jezerih, težave pa so v ponekod predvsej opornih slovenskih prevodih. Slorijeva raziskava iz leta 2015 o podobi dolinske jezikovne krajine, kar zadeva javne napise, omejena je bila sicer na Žabnice in Trbiš, pokaže, da v dolini prevladujejo javni napisi v italijanščini, slabih 17% napisov je v angleščini, 10% v nemščini, 3% v slovenščini in slaba 2% v furlanščini. V primerjavi sicer v raziskavo zajetim območjem, kjer živijo Slovenci v Italiji, je bil izpričani delež slovenskih napisov pri zasebnikih v Kanalski dolini najvišji. Čeprav je v splošnem sicer drugod delež slovenskih zapisov nasploh, zaradi višjega zapisa napisov v javnih ustanov, višji, se pravi odraz siceršnjega formalnega stanja in tudi zakonodaje. Potem zapis v napis v slovenskem jeziku je naprimer na obeh stavbah, kjer imata center Dolinski slovenski društvi, na Trbiški občinski upravi in na pročelju Trbiškega kulturnega doma, sicer pa jih najdemo tudi na pomembnejših turističnih točkah in trgovinah in pri zasebnikih. Glede na to, da imamo ustrezno zakonodajo, bi bilo v tem kontekstu verjetno zanimivo izvedeti, koliko ustanov in posameznikov, naprimer iz Republike Slovenije, ki komunicirajo in sodelujejo z občinsko upravo na Trbižu ali v Nagorjetu, to počnejo v slovenskem jeziku. Posod imajo namreč prav v ta namen tudi posebej zaposlene, sicer je za pogodbeno in kratek čas, ali pa
Koliko se, na primer, slovensko-dolinsko prebivalstvo sploh zaveda možnosti pridobitve dvojezične osebne izkaznice? Slednjo je, na primer, doslej koristilo le dobrih 20 posameznikov. Cerkev. Pomembno vlogo organiziranega javnega življenja v dolini še vedno predstavlja tudi katoliška cerkev. Če je še pred dobrim desetletjem slovenska beseda živela v vseh dolinskih župnijah slovensko govorečim prebivalstvom, tako v izvajanju celih obredov kot tudi pri molitvah in petju, se je leta 2016 smrtjo slovenskega duhovnika gospoda Matevčiča počasi in potiho začela umikati iz žabniške cerkve, z boleznijo gospoda Gorjupa pa je v zadnjih tednih vse bolj tiha tudi v obredju Koške cerkve, kjer je do nedavnega bilo značilno le še petje v slovenskem jeziku, zdaj temu ni več tako. Potem bi skočila samo še na zadnje in verjetno tudi najbolj pereče področje znotraj Kanalske doline, problem šolstva in izobraževanja v slovenskem jeziku. Pri čemer velja poudariti, da se v dolinskih vrtcah in nižjih osnovnih šolah, to je v prvih petih razredih od leta 1999 dalje, v različnih oblikah in zelo sporadično, v skladu z izraženo voljo staršev, po eno uro tedensko poučujeta tudi slovenski jezik in glasba v slovenskem jeziku. Težava pri tem je, kot je bilo že poudarjeno, da je do leta 2011 to financiranje bilo relativno sistematizirano tudi iz strani italijanske države, ob podpori Slovenskega urada za Slovence v zamejstvu in po svetu ter ministrstva za šolstvo, pa se je plačevalo tudi v UKVAP tudi dodatno učiteljico, ki je izvajala pouk slovenskega jezika. V zadnjih letih do predlanskim pa je vprašanje in problem financiranja pouka slovenskega jezika v veliki meri zlasti na angažiranosti in ramenih lokalnih slovenskih društev. Prej se je to financiralo sicer bodisi prek italijanske države, sredstvi gorske skupnosti, prek Slovenskega kulturnega središča Planika, v zadnjih dveh letih prek združenja Don Mario Črnet in po mojih zadnjih podatkih na vprašanje, kaj bo s poukom slovenskega jezika v dolinskih šolah, še letošnjega julija ni znal nihče konkretno odgovoriti, a če sodim še vedno po zapisu v zadnji julijski številki novega Matajurja, 25. julija, takrat na obzorju še ni bilo sistemske rešitve ter izvedba pouka slovenskega jezika in njegovo financiranje do nadaljnjega ostajata na ramenih društev in projektov, ki jih podpirata tudi lokalni občini. Od novembra 2017 so namreč v zadnjem letniku vrtca in prvih dveh razredih Koške šole pod pokroviteljstvom občine Naborjet Ovčja vas poskusno izvajali tudi večjezični italijansko, slovensko, nemško, furlanski pouk in sicer po 6 ur na teden v posameznem jeziku. Vsebinski program, vsaj po mojih informacijah, zaenkrat nastaja zelo sproti, v veliki meri prepuščen učiteljicam, njihovemu znanju, entuzijazmu in izkušnjam. Kot pravijo ustni viri, tudi letos s poukom nadaljujejo. Še pogled v prihodnost. Sporazumevanje v več jezikih zaenkrat ostaja sestavni del lokalnega prazničnega obredja in tradicij. Težko pa je reči, da je vsakdanja komunikacija v slovenskem jeziku za govorno skupnost Kanalske doline še nekaj povsem običajnega. Če je še pred leti veljalo, da se je učiti različnih jezikov in udeleževati se lokalnega obredja v več jezikih, del socializacije in uvajanja v življenje lokalne skupnosti, je odsotnost sistematičnega pouka slovenskega jezika ter njegovo nenačrtovano in sporadično poučevanje, zanimanju dolinskega prebivalstva na vkljub prizadevanju dolinskih slovenskih društev in neposredni bližini meje Slovenije,
zarezalo v sporazumevalne prakse dolinskega prebivalstva. To se stara, izseljuje, število aktivno slovensko govorečega prebivalstva upada in slovenski jezik počasi zamenjuje italijanščina. Pa naj bo to na Upovškem poru ali pa prireditvah, ki jih so prirejajo tudi slovenska društva. S tem bi jaz zaključila, daleč od tega, da sem pesimistična, pa vendar mislim, da nas vse, ki delujemo v Kanalski dolini tako in drugače in tudi vse, ki učimo o in v slovenskem jeziku, v Republiki Sloveniji, če želimo ohraniti delček te skupnosti, tudi v Kanalski dolini, v prihodnje čaka še veliko dela. Zdaj pa res predajam besedo končno Beneški Sloveniji. Torej, Jana Šežani. Jaz sem samo nekaj, ker se je rahlo spremenilo, mi moramo zaradi vseh, tudi zaradi nadaljnega programa, Nataša, zdaj, da bomo končali, se opravičujem, ob 16.30. To je maksimalna tista meja, ne, da bi zdaj obirali. Ja, da mi tudi za ostale govorim na glas to, ker moramo vedeti, da potem imamo sve že ob 17. literarni večer. Vmes pa mora biti vsaj 20-minutna pauza, ne, na to računimo. Tudi z moje strani, za osmeti, ta prva reč, ki je letel letje, to je manj zahvaliti vse v Indijanu, ki naj kle nas, ki nam je navrucila polno reči, kako to se je kar rad v Breški dolini, in hvala, hvala na lepo. Ok, nadaljujem pa tako, da bo bolj razumljivo tudi na večini poslušalcev. Tersko narečje se govori na skrajnem zahodu slovenskega jezikovnega prostora. Gre pravzaprav za najbolj zahodni ostanek avtohtone slovanske poselitve sploh. Če ga iščemo, ga najdemo, da se odzove PowerPoint, ok. Dobro, če pa se ne, potem pa ok. Tako, obsega opravno gledano občine Bardo in Tipana, v manjši meri pa še nekatere kraje iz drugih občin, Neme, Ahten, Fojda in Tavorjana. Te občine sicer izvajajo ta začetni zakon, ki ga imela Nataša, ampak razen občin Bardo in Tipana se ostale zelo omejeno, to bomo videli v daljevanju. Geografsko narečje nekako zajema približno takšen areal. To je zelo približno slika. Od severa ga zamejuje geografsko gledano pogorje Mušca, tukaj. Na vzhodu nekako pobočje gore Ivanec, Joanec, tukaj. Proti zahodu in zlasti proti jugu pa se odpira pravzaprav v Furlansko nižino, kjer je tisočletje, pravzaprav nekoliko več kot tisočletje jezikovno mejo med romanskim svetom in slovanskim svetom predstavljal langobardski limes. Sistem utrjenih utrk, v katerega so trčili Slovani ob naselitvi. Torej, kot sem rekel, prisotnost slovenskega jezika na tem prostoru je posledica avtohtone slovanske poselitve v 6. stoletju. To pomeni, da je to del prvotnega naselitvenega vala Slovanov v ta prostor. Že od začetka je bila celotna cona pod vplivom Pograjskega patriarhata, od leta 1077 dalje pa tudi uradno pod upravo Pograjskega patriarhata. Ko si je tega Beneška republika pripojila leta 1420, je pripadlo Beneški republiki in od to pravzaprav tudi ime širšega območja, to je Beneška Slovenija. Terske doline namreč sodijo v širšem gledanju v zahodni del Beneške Slovenije. Specifična vloga, ki so imeli te prebivalci, v tistem obdobju je v zameno za nekakšno tamponsko cono med avstrijskim oziroma nemškim vplivnim območjem in med samo centralno Beneško republiko prebivalstvo omogočala neke posebne privilegije. To pomeni, da so bili oproščeni nekaterih davkov,
upravno so bili samostojni, sodstvo je bilo tudi nekako prepuščeno lokalni samoupravi. Poleg tega je pa v poznem srednjem veku tukaj deloval še poseben slovanski vikariat, ki ohranili so celo vege že iz 13. stoletja, ki vikarju učenki oziroma diakonu v učenki nalagajo, da mora za lokalno prebivalstvo poskrbeti za duhovno oskrbo v lokalnem jeziku. Torej, tradicija recimo lokalne slovenščine cerkve je bila tudi zelo močna, kasneje se pa je, kot bomo videli, prekinila. No, Beneška republika je tukaj izvajala svojo oblast do padca v napoleonskih vojnah konec 18. stoletja. Takrat pa potem, po nekaj kratkih zamenjavah oblasti, recimo napoleonsko marionetno kraljestvo nekaj časa je imelo tukaj tudi svojo upravo, je potem do dobra območje pripadlo Avstro-Ogrski oziroma predhodnici Habsburški monarhiji leta 1814. V tem času seveda potem se je Habsburška monarhija te prebivalce obravnavala kot vse ostale prebivalce, ne več z nekimi posebnimi privilegiji, kar je v bistvu sprožilo kar odpor. Zato so potem leta 1866 precej radi pristopili kraljevini Italiji in to odločitev potrdili tudi na plebiscitu. V resnici je to območje skupaj z drugim širšim območjem pripadlo Italiji. Plebiscit pa je imel samo logoslovesne potrditve, ker glasovanje listič niti ni imel opcije ne. Tako da od leta 1866 dalje ta območje pripada Italiji in je pod njenim vplivom območje. Stični jeziki narečja so furlanščina v različnih časovnih fazah praktično od naselitve. Potem nekako okvirno 1420, verjetno že prej, v malo manjšem obsegu, beneška italijanščina, točneje kolonijalno narečje beneščine zaradi vpliva Beneške republike, in pa knjižna italijanščina od 1866 dalje kot uradovalni jezik sprva, zatem tudi jezik šolstva in pridobiva če dalje večjo vlogo. Po drugi strani pa je bila prisotnost slovenskega knjižnega jezika v preteklosti, ravno zaradi opisane zgodovine, ki je to območje, to prebivalstvo ločevala od matičnega prostora, je bila zanemrljiva. In posledica tega je tudi dan danes še precejšna nerazširjenost. Hkrati pa je italijanska oblast, ki se jo sicer takrat, kot sem rekel, domačini sprejeli s precejšnjim veseljem, zelo hitro začela ukinjati prisotnost takšne ali drugačne oblike slovenščine v javni rabi. Za razliko od Mežiških dolin, naprimer, so v prvih instancah obredje oziroma cerkveno rabo slovenščine ukinili že takoj leta 1866. Nekje še nekaj let kasneje, na vzhodno delo se je ohranila malo dlje, ampak nekje dlje kot do konca prve svetovne vojne. To pomeni, da ti duhovniki, ki so na Viških dolinah recimo odigrali zelo pomembno vlogo pri ohranitvi tako lokalnega narečja kot uveljavitvi slovenskega knjižnega jezika, tukaj seveda te vloge niso mogli imeti. Hkrati s tem pa se je vršil precejšen, tako formalen kot neformalen asimilacijski pritisk, ki je pravzaprav v času po drugi svetovni vojni v resnici še narastil. Pričakovali bi, da je to obdobje fašizma. Trdna leta Benečije so pravzaprav v letih po koncu druge svetovne vojne. In pa nekako z delovanjem para vojaških organizacij, kar se je razkrilo v 90-ih letih, je to delovanje pravzaprav segalo še praktično do dan danes, recimo 20 let nazaj mogoče, do vstopa Slovenije v Evropsko unijo, ko se te zadeve nekoliko bolj umirijo, čeprav še vedno so odnosi, bom rekel, mešani, recimo tako. Kaj je torej posledica in kaj je torej značilnost tega območja? Hkrati na njem so biva, oziroma je vsaj v preteklosti, so bivalo več jezikovnih kodov. Danes namreč knjižna italijanščina, zlasti pri naših generacijah, biva kot edini kod, z manjšim razumevanjem narečnih različic. Torej, za prebivalstvo je vsaj tradicionalno značilna dvo- ali celo trojezičnost v narečnem kodu slovenščine, narečnem kodu furlanščine in v knjižni obliki italijanščine, ki se je priučil v šolah. Hkrati pa so ti jezikovni kodi v neenakovrednem položaju, kar pomeni, da doma lahko uporablja slovensko narečje, doma se lahko pogovarja slovansko, v
Orlansko, se pravičujem. V gostilni recimo tudi, medtem ko v uradni rabi bom pa preklopil v italijanščino. Tudi če pride zraven neznanec v skupino, predvidevamo, da ne razume našega lokalnega narečja, zato govorimo italijansko. Govorimo torej o diglosiji, ne na povredni rabi različnih jezikovnih kodov. Ocene števila govorcev so pravzaprav zelo nehvaležne, ker uradnih podatkov od leta 2021 popis prebivalstva, torej o jeziku prebivalcev, ne popisuje več. Zdaj, ocene, ker je bil popis prebivalstva izveden na specifičen način, o tem piše stran, kar je citirano v prispevku, tudi ne dajo direktnih podatkov. Ocene na podlagi teh podatkov pa nekako kažejo na približno 12.000 govorcev, govorimo v okviru tistih občin, ki sem jih navedel uvodoma, torej Tipana, Bardo in še tiste štiri ostale občine v nekaterih krajih. Kar je predstavljalo skupaj nekaj malega manj kot polovica vsega prebivalstva teh občin. V občinah Bardo in Tipana pa je bilo govorcev slovenskega jezika 97,6% vseh prebivalcev. Nadalje, zadnja zanesljiva ocena pa je ocena študijske skupine Alpina iz leta 1974, ki ocenjuje na istem teritoriju število govorcev na 3132, to predstavlja 12,9%, v občini Bardo in Tipana pa 69,8% vseh prebivalcev. To so podatki, ki so stari 40 let, oziroma še nekaj več. Ne? Hočem reči, da je viden drastičen opad kot posledica stanja, posledica dejavnikov, ki sem jih opisal na začetku. No, v najzapletnejšem delu, to pomeni občine, ki so pravzaprav še levo od tistih, ki jih je na sliki pokazala prej Nataša, gre za občini Čenta, Tarčento in pa Gorjani, Montenars, tam pa je narečje pravzaprav v modernem času že izumrlo. Za leto 1945 imamo recimo poročilo, da zelo, zelo upada. No pa terenske raziskave kažejo, da govorcev pravzaprav raz tistih, ki znajo producirati fragmente, ni več. Kar se tiče vidne dvojezičnosti, se pojavlja redko v javni in poljavni sferi. To pomeni, da na uradnih napisih to recimo imamo, na dvojezičnih tablah, na primer oznakah občinske hiše, vendar v narečnem zapisu. Zato, ker se vedno krajevno ime v poknjiženi obliki bi domačine prej odbilo, kot kar bolj povedano. To je značilno recimo tudi za območje Orave, Poljubenjske Slovenije. Hkrati pa obstajajo še zapisi krajevnih oznak ljudinskih hišnih imen, ponekod so eksponati v zbirkah, naprimer, označeni tudi v narečju kot v bližnjem jeziku. Ampak je, kot pravim, prej izjema, nažalost, kot pravila. To je recimo primer trojezične oznake kraja Črnjebola. Tole pa recimo ledinsko ime v Brestiščah, Gorenje Konac. Torej, knjižna slovenščina je v menem obsegu prisotna, zgolj, bom rekel takole, v občinah, ki sem jih naštel, razen občin Bardo in Tipana, je prisotnost res zanemarljiva, nažalost. Medtem ko v teh dveh občinah je v menem obsegu prisotna kot učni predmet v šolah, izvajajo se tečaji slovenskega jezika za odrasle. V Bardu deluje slovensko jezikovno okence, ampak vse te dejavnosti so odvisne od sporadičnega financiranja, torej vsakokrat znova izpogajanega financiranja. In kot sem omenil, na redke priložnostne napise je še omenjena knjižna slovenščina. Prisotnost narečne slovenščine pa je še vedno nekoliko bolj aktualna preko kulturnih dejavnosti, različnih pevskih zbori, preko knjižne produkcije, nekaj jo je na voljo, na ogled, tamle. Treba pa izpostaviti mogoče mašna berlina v treh knjigah Boa v Veseda, ki so nastala v Zavarhu in pravzaprav so aktualna, narečno gledano, za zahodni del narečina. Primer te aplikacij. Zdaj pa samo na hitro se bom dotaknil nekaterih glasovnih in pa mogoče besednih značilnosti ostalo je na voljo v prispevku, potem pa predvajam posnetek za demonstracijo tega govora.
Kot za severozahod slovenskega jezika je tudi za težko narečje značilna padajoča diftongizacija dolgega ja in dolgega o v ie, uo, kot v primerih na desno naštetih lies, nuos, presieda, orkuota, toplota, bjev, buos. Hkrati, kot za zahodna in južna slovenska narečja, je značilno podaljšanje kratkega kuta v nezadnjih zglobih. To pomeni, da recimo pri diftongih prijato se to najlepše pozna. V besedah kot lijepa, streha se dvoglasnik odraža enako kot v besedah beseda in objema. Hkrati je pa značilna še vsakršna, torej vokalizacija vsakršnega polglasnika, dolgega, kratkega in naglašenega v a. Lahko potem še pride do nadaljnjih razvojev, ampak to je osnova. Torej, dan, vas, majsa, tasca, bak, torej bik, pas, pes, klanac, macak in kratak. Med nesplošne glasovne značilnosti bi pa lahko uvrstili v delo narečja odsotnost sovpada nosnih in nenosnih srednjih vokalov, torej recimo v plestiščah, kjer je ta razlika najbolj očitna, pet proti šest in pa moka proti kveža, ali pa sovpad v drugem delu, ča nebola, pet, šest in pa moka, koža. Razlika je še značilna odvoglašenje, vokalizacija polglasnika ob r, iz logotvornega r, četrtek, hrbat, v plestiščah naprimer, in pa cetartak, hrbat. No, ker me čas nekoliko tukaj ne preganja, bom skočil naprej na posnetek. Omenil bi morda še tole, kar je bistveno za poslušanje. V skrajno zahodnem delu sičniki in šumelci fonološko sovpadajo in se odražajo kot nekakšen omaknen š, š, č, ž. Poleg tega pa na hitro še onemi g in l, mehki l preide v j. Ohranijo tudi pač mehki jezičnik, no, se pravi čujem, pač iz mehkega t, palatalnega t, nastane č. Kartë historisë shkopu, të historisë të lozës në onë të sretë, da kopishtëse, që plice kopishtëse, da në palë, kopishtëse, onë kënë oku të lozës ohurënëse, ohurënëse të ushtatis. Tëlle uje, e kopiste. Tle ti ložiš okurnice. Ne, ti vstaviš okurnice. Ti uvezješ pa gane žnu jarma, žnu tartu. Tartu, ja. Ti uvezješ. Za tle dole ti ložiš za ta na zemlju, ti ložiš balete brušč. Brušče, te storiš, zatutnes, klast, ore, brače, te storiš z labije, te storiš kole, te storiš parneses, te storiš dan brač, te animes, te apoljas, te storiš baze, brace, te storiš, ke to je zejdan te stisnjeno, za dan uril na kopu, e te due svilje mu daja vom. Lahko bi še marsikaj povedal, ampak časovno vidite, pa časovno vidite, tako da hvala za pozornost. Predstavitvi nove knjige iz Terske doline. Na prvo stran svoje prezentacije sem postavila hrib,
ki beneškim Slovencem pomeni toliko kot vsem Slovencem, torej tudi beneškim Slovencem. Triglav, Matejur je gora, hrib, na katerega so beneški Slovenci izjemno ponosni. Zdaj, da ne bi, ker je Janoš že par stvari povedal, ki velja pravzaprav za celotno beneško Slovenijo, bom jaz samo umestila nadiško narečje, torej dialektološko, kam spada. To je narečje, ki se govori torej na skrajnem zahodu, spada v tako imenovano beneško-slovensko podskupino primorske narečne skupine. Tisto čisto okar narečje, mogoče naslednji PowerPoint. Tisto je nadiško narečje in tu se lepo vidi, kako se pretežni del nadiškega narečja govori v nadiških dolinah v Italiji, od nekako črnega vrha, črnega varha na zahodu, do reke Idrije na vzhodu, oziroma čez reko Idrijo, to je ta kambreški konec slik, ampak to področje območje pravzaprav še ni raziskano. Bom pa kar priskočila čisto jezikovne značilnosti in možda mogoče bolj zanimivo tematiko, prikaz sociolingvistične slike tega narečja. Življenju slovenske manjšine v Nadiške doline in pravzaprav v celotni videmski pokrajini dobite na spletnem portalu krias.it, ki ga ureja kulturno društvo Ivan Trinko iz Čedada. Kot veste, je v Špetu dvojezična šola, dvojezična osnovna je danes že tudi srednja šola, ki je pravzaprav edina državna šolska ustanova s poukom v slovenskem in italijanskem jeziku v videmski pokrajini. Gre za nek univerzalen model šolanja, kjer otroci en teden recimo poslušajo matematiko v italijanščini, drugi teden pa v slovenščini, tako da dejansko gre za pravo dvojezičnost. Šola izvaja svoj pouk že od leta 1984, pa pred nekaj leti so uvedli tudi srednjo šolo, torej naše višje razrede osnovne šole. Imamo tednik Novi Matejur, katerega urednica, bivša urednica sedi v prvi vrsti, zdaj še urednik Miha Obit sedi čisto tam zadaj. Imamo 14-dnevnik Most, to je dva osebna časopisa. Dom, tako je, Most je zadaj. Imamo Inštitut za slovensko kulturo in slovensko multimedijsko okno, torej če še niste bili v tem muzeju, se res splačajte, ker je to izjemno modern multimedijski muzej. No, potem imamo izjemno uspešno podružnico glasbene šole v Špetru, celo mladinski bend imamo tam, ki je pred dvema letoma zmagal na sanjavu beneške pesmi, imamo zelo dejavno beneško gledališče in inovativne festivale, med njimi je omenil postavljal Topolovo, za katerega ste verjetno že slišali, pa sanjam beneške pesmi, ki poteka, mislim, da že od leta 1974 in se vedno znova posodablja. Trenutno ga pripravlja skupina zelo mladih glasbenikov, ki se ne ukvarjajo samo s tako imenovanim folklorizmom, to tradicionalno slovensko prisotnosti ali pa slovenskostjo, ampak posegajo tudi na druga glasbena področja, tako da so besedila sicer na diškem narečju, ampak v jazz izvedbi, soul izvedbi in tako naprej. No, potem pa imamo še en mlajši festival, in sicer Livkstok, ki se dogaja na Livku, tako da družbeno življenje Slovencev v Nadiških dolinah je izjemno pestro in močno. No, in za konec sem prihranila prihodnost Slovencev v Nadiških dolinah.
Obeti so dobri, ampak tega ne govorim kar tako na pamet. Pred leti sem delala raziskavo, ki sem jo zdaj objavila v dveh člankih, in sicer s govorci nadiškega področja, prebivalci nadiških dolin. In prebrala sem članke v časopisju, ki govorijo o stanju identitete v nadiških dolinah. Vsi govorci, s katerimi sem govorila, torej mlajši, starejši, so bili glede obstoja slovenskega jezika v nadiških dolinah optimistični. Predvsem jim je temelj dvojezična šola, ker z dvojezično šolo prihaja slovenščina spet v družine, torej stari starši znajo slovensko, mestna generacija ne zna, otroci pa spet znajo slovensko. Potem možnosti za učenje slovenščine je danes veliko. Beneči danes vidijo slovensko televizijo, torej slovensko, lahko spremljajo slovenske programe, možnosti po internetu, učenje slovenščine, tudi po klasičnih tečajih. Pa velika seveda, pod kar je padla meja, tudi povezovanja s slovenskimi kraji. Povezovanje je bilo pravzaprav vedno, predvsem s Posočjem, ampak danes, ko so meje padle in ko se meji prehod ne zapre ob 8. zvečer, so te možnosti še veliko večje. No, potem močna društva. Vsi informatori so vidijo obstoj slovenstva, torej veliko možnost obstoja slovenstva, tudi zaradi močnih kulturnih društev. In naslednja stvar, ki je zelo pomembna, je, da slovenščina vstopa tudi v formalno okolje izven slovenskih inštitucij. V svojem intervjuju, torej intervjuju, ki sem ga imela z Lucijo Trušnjak, ki je tudi tukaj prisotna, je podarila predvsem to, da je to, da danes Benečani govorijo slovensko tudi izven slovenskih inštitucij oziroma izven družinskega okolja postalo normalno. In to je tisto, kar so oni potrebovali. To je ta normalizacija, da slovenščina ni več jezik, ki je manj vreden. In še mogoče to ne omenim, da mi je kar nekaj informatorjev povedalo, da je slovenščina v očeh ljudi, torej da je vrednost slovenščine v očeh ljudi zrasla, odkar je Slovenija samostojna država, torej odkar ima slovenščina svojo državo. Seveda obstaja velik problem, ki ni nov, ki obstaja že od 19. stoletja, in sicer problem izseljevanja. Ampak kot so mi informatori poudarjali, se ljudje ne selijo več toliko čez Atlantik, pa v Belgijo, v Švico in tako naprej, ampak se preseljujejo v Filanijo oziroma tudi v bližinske vasi nadiške dolin, kot je recimo Špetar. Tako da, kot so mi sploh mladi informatorji povedali, bo slovensko v Beneški Sloveniji obstalo v nadiških dolinah, ampak morda ne v takej obliki, kot ga poznamo danes, torej teritorijalno omejeno, zamejeno na nadiške doline, ampak bo verjetno obstajalo tudi v nekih urbanih središčih in sobivalo z drugimi jeziki, pa tu ne govorim samo o italijanščini, furlanščini, govorim o celi vrsti jezikov ljudi, ki se preseljujejo v Furlanijo in Jurijsko krajino. No, in po neki raziskavi, ki sem jo brala pred kratkim, se največ emigrantov v Furlanijo in Jurijsko krajino preseli prav v Vidinsko pokrajino. Tako s tem bi jaz to končala.